Kot zrel 50-letnik lahko povem, da sem imel v življenju pravzaprav srečo, da sem dosti tega prebral. Knjiga me je spremljala tako rekoč od začetka osnovne šole, ko sem si upal vzeti to reč v roke in je nikoli nisem zares opustil. Sem pa ves ta čas kombiniral nekako obe področji, če že ne sam, so zato skrbeli recimo v šoli učitelji, ki so nam dajali določena čtiva, ki smo jih morali prebrati in prav, da so nam jih. Sam sem pa ob tem prebiral tisto, kar me je pač najbolj zanimalo, me zabavalo. Ne vem, če to omenim kakšnega Vinetuja, Karla Maja, torej Žil Verna v mladosti. Seveda pol z odraščanjem, tam z polnoletnostjo ali pa še malo prej, so prišle pa tudi malo resnejše knjige, ko sem našel tisti svoj slog, ki mi je najbližji in ga še vedno kombiniral na ta način, da sem si recimo na eno resno knjigo privoščil še eno zabavno. Ob kaki, pri kateri si se mogel malo bolj potruditi, da si prišel skozi, kako, ki je pa predstavljala čisto lahkotno čtivo, zato, da enostavno ta ljubezen do branja ne presahne. To počnem še danes, recimo, zelo rad prebiram zgodovinske knjige, predvsem to zgodovino 19. 20. stoletja, ampak te knjige niso nujno lahke. Vemo, da je to bilo eno obdobje največjih svetovnih vojn in po njih se še kako prileže kak avtor, ki pa ima lahkotno branje, ko se knjigi nasmejiš ali pa ko je napisano tako napeto, da te vleče zgodba od začetka do konca. Vem, da so tudi dela, ki jih je skoraj nujno prebrati, pa naj to govorimo o klasikih, recimo o velikih pisateljih, kot naprimer kaki Nobelovci, ki me do zdaj še niso razočarali. Pa tam tudi potem človek ugotovi, da je po taki knjigi, če jo hoče res v celoti absorbirati, kar zmatrne, ko jo prebere. In spet pa še tisto nekaj lahkotnejšega. Mogoče imam glede tega kar malo slabo vest, da sam ne pišem knjig, ki bi imele zelo veliko edukativno vrednost. Sem bolj pisatelj zabave, bolj skrbim za to, da ljudje knjigo radi vzamejo, da se ob njej zabavajo, da jih sprošča, kot pa da bi jim postregel z enimi recimo zelo zanimivimi novimi podatki. Ali pa, da bi bil moj literarni slog tako dovršen, da bi rekel, da imajo zaradi tega te knjige literarno vrednost. Tu se zavedam, da to področje prepuščam ostalim, ampak pa, če je tako, ni vsak za vse. In mislim, da bi bilo celo narobe, da bi vsak od nas probal se dokazati na vseh področjih. Eni so za ena, drugi pa za drugo stvar. Branje prenašam tudi na svoje naslednike. Na otroka, ki jih imam, sta najstnika, ki sta pa nekje zdaj v moji koži, ko dobivata v šoli tiste priporočene knjige, doma pa probata prebrati še kaj drugega. Tu se počutim malo kot starš in jih probam usmeriti s kakim zanimivim delom, da recimo spoznata še kaj izven kurikuluma in da predvsem to se mi zdi nujno, da pridobita tisto ljubezen do knjig. Ko enkrat ugotoviš, kak fajn je brat, se bodo potem področja sama nizala in bo že našel tisto svoje, ki ti je najbolj pisano na kožo.